Franc Kangler vložili ste kandidaturo s podporo svoje stranke in še katere? Zaenkrat z naše. Vesel sem, da se naši kandidaturi pridružila tudi mariborska SDS. Sem zelo vesel, da smo liste za mestni svet, mestne četrti in krajevne skupnosti popolnili. Sem vesel, da se tudi gospod Viljem Pozeb pridružil naši kandidaturi. Kot sami veste, gospod Pozeb je planiran za podžupana za gospodarstvo. Tudi sem vesel naše novinarke iz Maribora, Breje Čepe, ki sem pripričan, da bo izvoljena v mestni svet. Tako da ekipa je dobra, predvsem pa želimo v listi Franca Kanglerja Nova ljudska stranka kreirati politiko prihodnost Maribora skupaj s vsemi ostalimi, ki jih pozitivno mislijo za boljši jutri v tem mestu. Kakšne so sicer pričakovanja, morda na drugi krog, kakšen rezultat v prvem krogu? Jaz sem pripričan, da v prvem krogu bomo dobili največ. Jaz osebno kot županski kandidat, glede na nekatere ankete, ki se sicer pojavljajo, ankete dobro kažejo, lahko so tudi presenečenja. Seveda, ne bo preprosta kampanja, to smo lahko še te dni tudi videli, ampak jaz poročam, da smo na to pripravljeni, da imamo pozitivno energijo, predvsem pa imamo vizijo za razvoj in prihodnost Maribora. In ta vizija za razvoj in prihodnost Maribora nas drži po koncu in z željo, da dobimo dober rezultat. Ko samo, ki ste omenili te ankete, zdaj se zvedalo dolgo, da ste vidi vas z aktualnim županom, v drugem krogu zdaj se je pridružil še tretji kandidat, ki mu nekateri pripisujejo možnosti, kako vi gledate na to? Za mene so vsi kandidati enakovredni. Sploh ne vem, koga mislite, vi s tem tretjim kandidatov je 14 oziroma 16, tako da vsi so enakovredni za mene, vse spoštujem in se sploh ne obremenjujem, kdo bo v drugem krogu, če bo do drugega kroga prišlo. Sam tudi, da razjasnimo, meni ste samo SDS, da vas pa tudi SLS. Tudi Slovenska ljudska stranka, pogovori še teče tudi z eno parlamentarno stranko in eno izven parlamentarno stranko, tako da še pričakujem v tem tednu tudi kakšno drugo podporo. Hvala.